Vse se draži. Položnice so više. Cene hrane so marca zrasle že 10. zaporedni mesec. Že položnice za oktober so dražje. Draži se gradbeni material. Žilani se je namreč občutno podražila. Obisk trgovine je dražje. Zdaj sledi še podražitev cen zemeljskega plina in elektrike. Les je dražji za 40%. Ogrevanje je dražje, obisk bencinske črpalke tudi. Elektrika se je na medletni ravni podražila za 23. Kmalu bo tudi nakup mesa in mesnih izdelkov. Inflacija! Tako je, dame in gospodje, cene stvari so iz meseca v mesec dražje in ne zgleda, kot da se bo to kaj kmalo ustavilo. Razlog za to pa je, kot sem že namignil, inflacija. Zdaj, če je kakšen ekonomist v publiki, se bo na tej točki mogoče pritoževal. Ampak Marko, kako misliš razlog? To, da cene rastejo, je inflacija. Ja, to, kar moderni ekonomisti opisujejo kot inflacija, je v bistvu cenovna inflacija, oziroma splošno naraščanje cen. Ampak to je precej brezvezna stvar za meriti, če vprašate mene, in je samo posledica denarne inflacije, oziroma povečevanja denarja v obtoku. Pač nasplošno je precej logično, da več kot je nečesa, manj nam bo vsaka posamična enota vredna. Boljša kot je letina krompirja, recimo, bolj poceni bo na kilo. Ali pa več kot je diplom, manj je vsaka od njih vredna, ko iščeš službo. Zato recimo zadnje leta podjetja formalna izobrazba zanima vse manj in manj. In ni nič nenavadnega, da nekdo z diplomo dela v McDonald'su za pultom. Ponovadi družboslovno. In zato tipi recimo plačujemo puncam pijače zunaj, ker je dosti več ljudi, ki bi radi seksali z njimi kot pa z nami in smo avtomatsko seksualno manj vredni. Mimo grede, če bi me kdo rad nominiral za bodečo nežo tudi letos, zdaj je prilika. No in pri denarju je natanko enaka situacija. V EU se je v zadnjih 2 letih količina denarja v obtoku, merjena po M2, povečala za slabih 20%. V ZDA pa celo za skoraj 40. Ja pismo, le zakaj hodijo cene gor? Res ne vem, kaj bi lahko bilo krivo. Mogoče podnebne spremembe? Ne, dejansko se bo našel kdo, ki bo krivo podnebne spremembe, sploh se ne zajebavam. In zaradi tega povečevanja količine denarja v obtoku, zadnje čase videvamo take bizarne fenomene, kot da so stanovanja v Ljubljani po 4000 evrov na kvadratni meter. Ali pa mogoče še bolj nazorno tole zadevo. Ja, nekdo za 56 000 evrov prodaje 19,5 kvadratnega metra garsonjero, kjer je 60% površine stopnice. A ja, in to znižano iz 65 000 evrov, tako da se splača. Pač, folk reče v zajebanci, da je kakšno stanovanje luknja, ampak tukaj sploh ni metafora. Sem že imel večjo sobo za parkirati bicikl. In kopalnica je direktno zgoraj, dostopna po nekih zložljivih stopnicah, tako da če se s punco kaj skregaš, jih samo dvigneš gor, ko gre na WC, pa se bo naučila jezikat. Čeprav po drugi strani, če vidi tako stanovanje in še vedno stane s tabo, se jaz vseeno ne bi šel v takih igric, ker ta je za obdržat. Mislim, kje špička, definitivno ni. A ja, pa un izgovor, da ima modrico, ker je padla po stopnicah, se bojim, da tukaj ti ne bo noben verjel, ker tukaj, če dejansko pade po stopnicah, ne preživi. Ni pa to edina zanimiva posledica, ki se dogaja zaradi inflacije. En zelo znan fenomen, ki se dogaja, je tako imenovana shrinkflacija, oziroma po naše skrčflacija. Podjetja namreč, zato da bi ublažila naraščanje cene, zmanjšajo velikost oziroma težo svojih izdelkov. Ja, to je dejansko znan in dokumentiran pojav. Očitno imajo podjetja prav folk, ki se ukvarja s tem, kako narediti stvari manjše, brez da bo preveč očitno. Kaj misliš, da bo folk opazil, če damo na Kinder Bueno te 3 hribčke namesto 4? Ali damo kar eno palčko strani in se delamo, da je bilo vedno tako? Ne, sem precej siguren, da če se kdo pritoži, da so bile prej 2, jih lahko nafukamo, da so zamešali s Twixom. Zdaj vem, zakaj so vrečke od čipsa vedno pol prazne. Edina podjetja, ki si ne delajo težav s tem, so verjetno tista, ki izdelujejo kondome. Pač, samo narediš vse malo manjše in namesto, da bi bili jezni, bojo tipi zdaj veseli, da ponovem kupujejo XL. No, ampak se lahko ta pojav dogaja v nedogled? Teoretično ja. Centralne banke lahko samo tiskajo denar, dokaj ne postane manj vreden kot papir, na katerem je. In ko se to zgodi, začnejo samo pač dodajati nule na bankovce. Temu pojavu se potem reče hiperinflacija. In starejši gledalci se mogoče spomnijo, kako so potem proti koncu Jugoslavije začeli izdajati recimo bankovce z 1 milijon ali pa 2 milijona dinarjev. Mislim, sploh ne razumem, zakaj se en folk toliko pritožuje, kako je gospodarstvo v jugi škripalo. Ni moglo biti tako slabo, če smo bili kar vsi milijonarje. Ne, ampak kot rečeno, centralne banke lahko ustvarijo neomejeno denarja, ampak v praksi se to preko slej konča, ker folk na neki točki ga preprosto več noče sprejema. To je recimo slika iz Venezuele,
dežele, Kordiševe obljubljene dežele, kjer je folk začel dobesedno metati denar na cesto, ker ni bil več nič vreden. Pač veš, da nekaj ne štima najbolj, ko pride do te točke, da vidiš kup denarja po cesti in ne pomisliš, to je moj srečen dan, ampak ah, kje imam metlo? In če se to zgodi nekje, je zelo nedobro za vse vključene, tako da se zadnje čase govori, da bo centralne banke dvignile obrestne mere in tako zmanjšile nov priliv denarja v obtok. Ampak tukaj se spet pojavi nov problem. En kup investicij v delnice, nepremičnine in tako dalje se je zgodil ravno zato, ker je bil nov denar tako poceni in obrestne mere tako nizko. Tako da, če se obrestne mere naenkrat dvignejo, se bojo te investicije končale in bojo cene padle. Precej. Oziroma drugače povedano, bomo naenkrat v recesiji. In kako se države ponovadi rešujejo iz recesije? Tako da znižajo obrestne mere in začnejo tiskati več denarja. Torej, če nehajo ustvarjati nov denar, bo kriza, in če ne nehajo ustvarjati nov denar, bo inflacija in kriza kasneje. Lahko bi se skoraj reklo, da so banke zdaj pred tisto klasično dilemo. Kaj bi imel rajši, penis v ustih in drek v riti, ali drek v ustih in penis v riti? No ajde, s to razliko, da ne izbirajo zares zase, ampak za nas, kaj bomo imeli kje. Tako da lahko sami pri sebi navijete, kjer opcijo bi rajši imeli v ustih. Pač, stvar okusa. Ampak zakaj se potem države in centralne banke to sploh grejo, če vodijo take probleme? Ena razlaga je, ker jim njihovi ekonomski svetovalci tako predlagajo in so samo zavedeni strani pseudoznanosti, ki je moderna makroekonomija. Druga razlaga pa je, ne vem, mogoče zato, ker banke dobijo ta denar prve in je za njih ta sistem neverjetno donosen? No, nočem tukaj nekaj ugibati v prazno, seveda, ker se mi ne zdi prav blatiti ugleda dveh tako družbeno korisnih poklicov, kot so bankir in politik, ampak ja, recimo eno od tega. No, zdaj vemo, kaj se dogaja, ampak kako pa lahko sebe zaščitimo v taki situaciji? Ker če ima kdo od vas prihranke na banki, se morate zavedati, da je inflacija praktično davek na njih. Če sedite na 1000 evrih, recimo, bo to čez čas vredno samo še 900 današnjih evrov. Dejansko cifra na računu bo ista, ampak denar je šel. Kar je ful dobro za državo, ker drugače, če folku dvigne davke, se pritožuje, ampak če samo neki naredi, da je njihov denar manj vreden, pa kar nekako ne opazijo. Iz nekega razloga preprosto ne povežejo teh dveh stvari in se samo pritožujejo, kako cene naraščajo. Ta bencina samo gor in gor gre, noro. No, način, kako sem se jaz pred tem zaščitil, je da vlagam v nekaj, kar ne zgublja vrednosti čez čas, kot recimo zlato ali pa kriptovalute. Tako da, če tudi koga od vas zanima vlagati v kripto, pa ne veste kje začeti, bom dal v opis linke do treh kriptomenjalnic, ki jih tudi jaz uporabljam in so dejansko legit. Coinbase in Bitstamp vam bojo celo podarili 10 in 20 dolarjev, če se prijavite preko linka v mojem opisu in prodate ali kupite za 100 ali več dolarjev kripto. Tako da, za 100 denar! Uhu! Zdaj, seveda je tudi s tem nekaj tveganja. Zlato tipično kar dobro uspeva med gospodarsko krizo, kar ga folk ponovadi uporablja za varno hrambo vrednosti. Za kriptovalute pa je malo vprašanje, če se bojo obnašale podobno kot zlato v recesiji. Ali je večina ljudi v njih vlagala kratkoročno in se bojo zdaj prestrašili. Osebno zelo verjamem v njih, predvsem na dolgi rok, ampak na krajši rok pa je res malo težko napovedati, kaj točno se bo zgodilo. Vsekakor pa verjamem, da se bojo v primeru recesije Bitcoin in Ether boljše obnesli kot kakšne manjše kriptovalute, da niti ne omenjam NFT-jev. Klasičen svet je drugače, da v kriptovalute ne vlagati več, kot si lahko privoščite zgubiti in mislim, da po eni strani je kar na mestu. In to je to. Danes je bil malo drugačen video, tako da ga lajkajte, če vam je bil všeč in komentirajte, če vam ni. In pa seveda se naročite na moj kanal, da boste še naprej na tekočem. Ker kje boste drugače dobivali novice? V časopisu? Oh. Ajde, čau!